Dolžnost pričakujejo, pritisk nevidne sile, varnost ni v interesu. Zakaj? Moja družinska celica ni bila zdrava, bilo je nasilje, šola ni ukrepala, zdravstvo ni ukrepalo. Celo življenje bom imela posledice tega, kar se mi je dogajalo v otroštvu, kar ni bila moja krivda. In zdaj je kao moja odgovornost, zato sama rešujem, brez pomoči družbe. Ja, mogoče bi lahko imela drugačen stavek, ampak se mi pa zdi nujno, da je družina tam. Da je zelo, fulje družine. In smo uvrstili na obeh strani, so se rekla, da bi pol spremenila kot želje. Tako, ja. Veliki brat nam prodaja iluzijo čiste, normalne družbe. Kriv, potreben zdravljenja, odvzemu pravilne sposobnosti, getoizacija odpadkov civilizacije na odpad. Sami izključevalni mehanizmi. Humane vrednote, ne počutim se najbolje. Ok, pritiski, občutki, sploh niso moji. Zdi se mi, da danes je ful videno v družbi, kako je na tistemu, ki je duševno bolan, ali pa ima težave v duševnem zdravju, je odgovornost postavljena na njega, zato da ozdravi. Ampak fora je v tem, zakaj imam jaz težave? Zaradi tega, ker so bile inštitucije tiste, ki so me zafukale. Nihče me ne drži v pesti. Svobodna sem. Svobodna! Igre sistema. Bremeni in onesrečuje. Gon za uspehom, gon za srečo. Kaj sploh je? Ali družba podpira ali zavira dobrobit posameznika? Verjamem v medij umetnosti kot neko vez v povezovanje skupnosti. Odgovornost za duševno zdravje v družbi. Zaupanje, usklajevanje, izboljšave, sprejetje tistega, česar še ni mogoče izboljšati, življenje v varnem zavetju družbe. Česa si zares želimo? Kaj podpira, kaj zavira? Povezovanje, dostopnost, odprtost, sprejeti pomoč? Izmenjevalnica. Nova raba starih reči. Prostor za ideje in inovacije. Igrajmo se skupaj. Oder mladih, pisateljski oder, pogovorna postaja. Zakaj? Zaradi dialoga, skrivnosti sodelovanja, izpovedi. In zaradi tega verjamem, da je družba odgovorna za vse nas, ki smo bili zatirani. Ker smo bili zatirani s strani družbe, ker trpimo zaradi družbe, ker imamo te bolezni in te težave zaradi družbe. In ne morejo ljudje gledati proč. Ni prav, da gledajo proč. Moramo pogledati sočloveka v oči in ga videti kot sočloveka in si pomagati med sabo. To je edini način, da lahko preživimo. Ampak optimist ostaja! Sram, strah, razbremenitev, občutka krivde. Saj jaz, ampak ni dovolj. Družbene spremembe, vem zakaj. Diagnoza, rodil sem se svoboden. Diagnoza.